prvi dan v naši fiesti in zdaj se bo z Lukatom v bistvu spopadla s temi malteškimi cestami, da vidimo, kako je voziti na drugi strani, pa kakšna je kaj vozniška kultura tukaj. Pa da preživimo. Predvsem to. Prva stvar, ki je res grozna, je to, da občutek širine čist zgubiš, ker je na levi strani stena in en kup prometa. Poleg tega je treba pa še na navigacijo se orientirati in to je res grozno. Šaj, da treba. Ja, pa še tako je, ja. Prva prestava je tukaj v bistvu naša peta, kar je še posebej čuden. Pa ne moreš niti podzavestno v bistvu menjavati prestavo, zato ker enostavno ne veš, kje so. Je pa ena dobra stvar, ne? Fiesto sem pa že večkrat vozil, tako da vsaj okolje ni čist novo, čeprav je vse na drugi strani. Ne bi bil cestni dirkač, če ne bi povedali še nekaj o našem avtu, a ne. V osnovi gre za Ford Fiesto z 1,25 navadnim atmosferskim bencinskim motorjem. In o opremi ne bom preveč razglabljal, ker je bele barve in kljuke so črna plastika. Zdaj nekih luksuznih featurejev tudi noter nima, feltne so železne. Tako da tudi teh ne bomo pokazali. Ima pa volan pa 4 kolesa v končni fazi, to je to, kar rabimo. Pa še ena stvar, ki sva z Lukatom zelo hitro opazila. Tle je veliko krožnih prometov, tako kot v Sloveniji. Ampak najtežje se je navaditi, da avti prihajajo iz desne. In dejansko sva že večkrat pozabila pogledati na desno in je bila potrebna res hitra reakcija in manevriranje, tako da... Dejmo reči, da prvi dan tukaj je kar zanimiv. Evo, naš prvi postanek. Tukaj lahko vidite, zdaj malo naša Fiesta od odzuni. Ni nič posebenega, ampak pripele nas pa na take hude kraje, kot je tale zadej. Za nami je pol dneva vožnje, sprehajanja, raziskovanja, fotkanja, predvsem fotkanja. Zdaj pa že lahko rečem, da v mestu so ceste dokaj dobre. Asfalt je precej raven, tako da ni nekih hujših dogodivščin, ampak kakor pa gre še enkrat malo izven teh večjih mest, če bi lahko tako rekel, je pa malo drugačno. Čas bilo mogoče celo bolj, če bi bil Makedan. Ja. Dejansko. Take malo večje lukne, da res počas moraš voziti, tako da... Ampak Fiesta za enkrat odar prinaša se mi zdi, tako da. Tako, ja. Dobar se drži. Tako, najbolj popularna modifikacija avta, pa ne bo to Terenc, 100 let stara kripa ali pa čisto nov avto, strešni spoiler. Vsi ga imajo, praktično vsi, sam naša Fiesta je bolj skopa s tem. No, takole, in našega popotovanja je za danes konc.
parkirali smo tukaj dol nekje, v eno smer na ulico, sicer najprej na robe, ampak nam je uspel pol avto obrniti. Tako da, to je to. Mi pa se vidimo v naslednjem vlogu.